gledalke, spoštovani gledalci, ljubiteljice in ljubitelji košarke, lep dober večer iz Rogaške Slatine. Tukaj je vse pripravljeno za začetek derbija drugega kroga lige Nova KBM med domačo Rogaško in Sixt Primorsko iz Kopra. Gre za medsebojni dvoboj dveh slovenskih ABA 2 ligašev, namreč obe moštvi tako v lanski kot tudi v letošnji sezoni v ABA drugi ligi in sicer v letošnji sezoni trenutno Sixt na vrhu razpredelnice v tem tekmovanju, namreč v štirih dosedanjih tekmah, štiri zmage, na drugi strani pa Rogaška na sredini prvenstvene lestvice z dvema zmagama in dvema porazoma. Obe moštvi sta bili uspešni tudi na začetku novega državnega prvenstva v prvem kolu. Sixt je na domačem igrišču premagal moštvo Šenčurja 75-66, Slatinčani pa so slavili v lokalnem derbiju v Šentjurju. Proti Šentjurju je bil izid 80-77. Danes obe moštvi v popolnih postavah, torej brez težav s poškodbami pri enih in drugih. Pri Rogaški Žan Kosič, Rešun Davis, Luka Božak, Star Sivka, Stefan Mijović, Nik Čevizović, Leon Šantel, Siniša Bilić, Marko Pajić, Obrad Tomić, Sreten Knežević in Miha Vašl, trener domačih je Damjan Novaković. Na drugi strani pri Sixtu Primorski pa Tadej Ferme, ki je kar nekaj sezon uspešno igral tudi v Rogaški Slatini, pa naš stari znanec iz Laškega, iz Zlatoroga, kamor je prišel leta 2007, takrat ravno pod taktirko zdajšnjega slatinskega trenerja Damjana Novakovića, to je Američan Lance Harris. Potem številko 6, hrvaški krilni center Marjan Čakarun, 11 Jan Kosi, 12 Nejc Zupan, 17 Ivan Marinković, 21 Marko Jagodić Kuriđa, 22 Daniel Vujasinović, 31 Jean-Marc Šiško, 37 Gregor Glas in številko 44 Luka Vončina. Trener Sixta je Jurica Golemac, njegov pomočnik Andrej Žakl. Poglejmo še sodniško trojko, ta je danes zelo izkušena. Prvi sodnik je evroligaški sodnik Sašo Petek iz Maribora, ob njem pa še Marko Vučković, ki je naš mednarodni FIBIN sodnik, ter Matej Špendl, ki tudi sodi v prvi in drugi ABA ligi. Davis, Šantel, Knežević, Bilić in Vašl začenjajo pri Rogaški, na drugi strani pa Šiško, Hočić, Jagodić, Kuriđa, Glas in Marinković. Marinković številko 17 je zanimiv košarkar, kajti ima ob srbskemu tudi slovenski potni list in seveda v slovenskem državnem prvenstvu nastopa kot domač košarkar. Pa še na enega fanta moramo opozoriti pri Primorski, to je najmlajši košarkar na parketu, številko 37 Gregor Glas, ki ima vsega 17 let. Tisti, ki podrobno spremljate košarkarska dogajanja, seveda zagotovo veste, da je letos debitiral tudi že v slovenski članski košarkarski reprezentanciji. Prva žoga za Rogaško, izgubil je Marko Jagodić Kuriđa, Davis pa organizator igre pri Rogaški, druga sezona v Rogaški Slatini, nekaj govora je bilo pred sezono, da bi lahko zapustil moštvo Rogaške, no na koncu je vendarle ostal tukaj. Vašl zadeva. Prvi točki za 25-letnega Polzelana Vašla. Lan je igral na Slovaškem za Levice, z Levicami tudi državni prvak na Slovaškem, no letos pa se je vrnil v domovino in okrepil moštvo Rogaške, ali je to osebna napaka.
pri gostih, tako je Marko Jagodič Kuriđa, se tam razburja pri sodniku Petku. Zdaj popravek pri osebnih napakah. Prva osebna napaka je bila številka 31, to je Žan-Mark Šiško, zato se je tudi razburjal Kuriđa, namreč na semaforju je bilo izpisano, da ima on dve osebni napaki, kar ni točno, torej po en prekršek Kuriđa in Žan-Mark Šiško. Davis za tri. Osebna napaka nad Davisom, trije prosti meti. Marinković je dobil osebno napako. Prvi prekršek Ivana Marinkovića je Zise Jurica Golemac, češ da so sodniki vzeli preoster kriterij. Davis prva točka za 25-letnega Američana. Domači trener Novaković je znan potem, da vedno za sorazmerno skromna finančna sredstva zna najti odlične ameriške košarkarje. Davis trikrat natančen in vodstvo Rogaške spet proti nič. Glas Jagodič Kuriđa. Marinković, skoraj da napaka Marinkovića, poskus za dve in zadev je Hodžić. Gostujoči kapetan Alen Hodžić, 26-letnik, do prvih točk, 5-2. Davis, Knežević. Knežević je lani igral za Mrkonjić Grad, moštvo iz Bosne in Hercegovine. Davis je sam na trojki, grdo je zgrešil Davis, žoga pa bo za moštvo Sixta. Dobro je tam Hodžić zagradil Vašla. Žan-Mark Šiško je prvi organizator igre pri Sixtu v tej sezoni. Lani je igral na Iliri, predtem v Ciboni in na Olimpiji. Tudi njegov oče je bil dober košarkar, Marinković, pa poskus za tri Hodžića, ki je zgrešil, žoga je pri Šantlu. Davis. Knežević proti Marinkoviću, neuspešno. Šiško, Marinković. Predvsem v Zadru je odigral dve fantastični sezoni Ivan Marinković. Sicer svojo kariero začel pri Beograjski Crveni zvezdi. Zadeva pa Siniša Bilić, 28-letni in 202 cm visoki Bilić, ki je v lanski sezoni igral v Franciji. Davis. Prekršek Hodžića, gostje so že izpolnili bonus, zelo hitro so košarkari iz Kopra naredili štiri osebne napake v tej prvi četrtini, na drugi strani pa Rogaška še brez osebne napake v tem trenutku. Šantl, Vašl za tri, Vašl je zgrešil. Šantl skače v napadu. Bilić. Davis. Davis. Napaka Davisa. Marinković hitil nasprotni napad. Hodžić za tri. Hodžić je zgrešil, žoga pri Biliću. Sam je Knežević, ki zabija. Prvi točki za Sretena Kneževića in timeout na zahtevo gostujočega trenerja Jurice Golemca. Golemac drugo sezono vodi ekipo Sixta Primorske. Predtem je bil na klopi
Šentjurja, še predtem pa v Ciboni, ker je bil pomočnik Slavena Rimca in če se spominjate leta 2014 v tandemu z njim tudi prvak ABA lige, sicer pa kot igralec član številnih klubov. Zrinjevac je bil njegov prvi klub, potem pa Olimpija, Slovan, Nefes Pilsen, Ural iz Rusije, pa izraelski Hapoel, Pariz, Panathinaikos in Panelionios v Grči, Virtus Bologna, Alba Berlin, Zadar, Avellino in na koncu Krka, ker je leta 2013 tudi sklenil svojo igralsko pot 41-letni Jurica Golemac, ki je pred koncem lanske sezone podaljšal pogodbo s Sikstom Primorsko. Na drugi strani je 52-letni Damjan Novaković, nekoliko izkušenejši trener od Golemca. Dolga leta je bil na klopi Šentjurja, no od leta 2013 naprej pa uspešno vodi moštvo Rogaške. 9-2, torej plus 7 za Rogaško. Gostje so v napadu prek Šiška. Šiško lepo do Gregorja Glasa in prvi točki za Glasa. Velik up, velik talent je Gregor Glas. Koraki Vašla, kaže sodnik Petek. Do menjav ni prišlo, niti pri enih, niti pri drugih, med to prvo minuto odmora, ki jo je zahteval Golemac, Šiško proti Davisu. Še enkrat Šiško, Davis je precej nižji od Šiška. Kuriđa lepo prodor in dva prosta meta po prekršku Šantla. Leon Šantel, košarkar iz Postojne, tretja sezona pri Rogaški, predtem je bil kar nekaj sezon v Domžalah pri Heliosu. Zdaj se jezijo na domači klopi, češ da je šlo za malo osebno napako. Sodniki so pokazali, da je bil Marko Jagodić Kuriđa že v metu in dosodili dva prosta meta. Prvič je zgrešil. V drugo pa natančen in tole je prva točka za Marka Jagodića Kuriđo. Vašli. Vašlin Marinković, tako imenovanje miss match, tam je zdaj Šant lepo prišel pod obroč in še lepša blokada od zadaj Gregorja Glasa. Šest sekunče za napad imajo košarkari Rogaške. 5 minut 3 četrtje do konca prve četrtine. Vašli iz težke pozicije in žoga pri Glasu. Šiško, prekršek Vašla. Miha Vašl je povzelan, potem je igral v Laškem, potem se podal tujino in letos se je vrnil v Ligo Nova KBM. Sam je Marko Jagodić Kuriđa, njegove tri točke, to je izkušen košarkar, 31 pomladi šteje. Davis Bilić. Lepo Siniša Bilić do četrte točke. Marinković. Šiško zadeva. Jean-Marc Šiško prvi točki za 21-letnega tudi občasnega slovenskega reprezentanta. Vašli.
Bilić na trojki, zgrešil je Bilić in do žoge Glas, Šiško. Marinković zabija atraktivno, prvi točki za Ivana Marinkovića, 25-letnega košarkarja. Teoretično bi, če bi seveda slovenski selektor se tako odločil, lahko v prihodnosti bil kandidat tudi za nastop v slovenski reprezentanci. Seveda ima tudi on tako imenovano zvezdico, kot jo ima v tem trenutku seveda tudi Randolf, ki je igral za Slovenijo na evropskem prvenstvu, pri domačih pa je pripravljen Obrad Tomić, še en košarkar iz Bosne in Hercegovine. Lani je bil pri beograjskem Partizanu, vendar izpustil dobršen del sezone zaradi poškodbe rame. Potem je prestal operacijo, se uspešno vrnil in letos so se zanj odločili v Rogaški. Bilić prvič natančen, tudi drugič. 6 točk za Bilića. Marinković zna zadeti tudi za 3, Ivan Marinković. Kuriđa, koraki, Marko Jagodić Kuriđa. Kuriđa je izkušen košarkar, bil je član tiste Cibone, v kateri je kot pomočnik trenerja delal Jurica Golemac, ki je osvojila ABA ligo, takrat senzacionalno na zaključnem turnirju v Beogradu. Zgrešil je Tomić, pa potem še Vašl, čisti zicer, menjava pri Sixtu, Kosi gre na parket, na klop pa Marko Jagodić Kuriđa. Jan Kosi, košarkar, ki je svojo športno pot začel v Šoštanju pri Elektri, pri domačih pa še ena menjava na mesto Šantla, v igri Marko Pajić. Lan je ukrepil Rogaško, Šiško je zgrešil za 2, Vašl pa pelje domače v nov napad. Zgrešil je Vašl, Marinković hitil nasprotni napad in polaga Jean-Marc Šiško. Timeout zahteva domači trener Damjan Novaković, torej oba trenerja sta v prvi četrtini po enkrat zahtevala minuto odmora. Srečanje se nadaljuje po minuti odmora Damjana Novakovića, 13-13, 3 minute pred koncem prve četrtine. Pri domačih v igri tudi številko 4 Žan Kosić, ki je zamenjal Vašla. 8 sekund še za ta napad Rogaške, Bilić. Bilić je zgrešil, čigava bo žoga pri Pajiću. Dobro skačejo v napadu, zaenkrat košarkarji Rogaške. Davis meče za 3, pa zdaj skače Hodžić, Glas. In Šiško, ki postavlja nov napad Primorske, pri kateri se pripravlja tudi ostrostrelec Ferme. Marinković, osebna napaka Tomića. Zdaj so tudi domačini v bonusu, na mesto Hodžića Ferme na parketu pri Primorski. Druga sezona na Obali za Tadeja Fermeta, predtem je bil član Rogaške, še predtem pa seveda dolga leta tudi Šentjurja, pa Laškega, torej številnih klubov, ki igrajo že leta in leta v Ligi Nova KBM. Takoj Ferme do meta za 3 točke, tu je najbolj nevaren in prva trojka za 27-letnega Tadeja Fermeta, 13-16.
Primorska je letos osvojila tudi prvo lovoriko za to sezono, namreč super pokal, ker je deklasirala ljubljansko Olimpijo, Ferme 5 točk, 18-13 vodi Primorska. Kosič. Po lanski sezoni pa prva klubska lovorika sploh, in sicer pokal Slovenije. Tudi tam je bila Primorska boljša od Olimpije. Prekršek Gregorja Glasa, Marjan Čakarun na mesto Ivana Marinkoviča, na mesto Glasa pa Andraž Vončina. Oziroma Luka Vončina, se opravičujem. Vončina, tako kot Šiško lani pri Iliriji, Bilič je zgrešil prvi prosti met. Siniša Bilič s šestimi točkami, najboljši strelec Rogaške, no tudi v drugo neuspešen, tole pa bo nov napad za moštvo Rogaške. Mijović prihaja na parket, zamenjal je Bilića. Kosič, Davis. Davis meče, zgrešil je Davis, skače Kosi. Šiško. Ferme, lepa finta Fermeta, zgrešuje sicer potem in najvišji v skoku pri domačih Mijović. Kosič, Pajić, Koraki. Koraki Marka Pajića. Žoga strani za Fermeta. Kosi odhaja na klop pri Sixtu, vrača pa se Alen Hodžić. Šiško, Šiško in skok Čakaruna, ki je zgrešil, in potem skače Pajić. Davis. Še 12 sekund do konca prve četrtine, 6 sekund za napad Rogaške. Davis iz težke pozicije, zgrešil je nasprotni napad Hodžića. Potem pa Ferme v zadnji sekundi, Ferme je zgrešil in končni izid prve četrtine je 18-13 za moštvo Sixta, pri katerem 5 točk Ferme, potem 4 Šiško, 3 Marko Jagodič Kuriđa, na drugi strani pri Rogaški pa Siniša Bilić s 6 točkami, najbolj razpoložen v prvih 10 minutah.